ali pa v bistvu nič pisanja, ne, o tem, da se ignorira situacija. Tudi recimo pri verskih časopisih, ne, ponavadi je tako, da recimo družina se temu več ali manj izogiba. Ne. Ali pa radio ognjišče. Meni so všeč izjave papeža Frančiška novinarjem. Ena taka, mislim, lepa misel je bila izrečena, ko je lani novembra dvema novinarjema izročil odlikovanje in se potem vsem navzočim zahvalil za to, da položijo svoj prst v rano cerkve in to rano obesedijo. Ne? Pa s tem omogočajo cerkvi, da sliši, kaj se je zgodilo. Ne? Spremljam, kakor se le da, izdaje v francoskem in španskem svetu. Se mi zdi zaenkrat, meni osebno mi je najbolj všeč to, da se skupina novinarjev, pa je en sam, poda v raziskovanje in potem napiše knjigo in potem bralec lahko v miru to prebere, kolikor želi, se vzame za razmislek, ponovno vzame v roko. Ne, to ni roman, to ni literatura, ki bi jo prebral, to tudi ni en članek, ki ga preletiš. To je taka močna hrana, skoncentrirana, ki jo ne moreš naenkrat zaužiti. In ob branju se gotovo odpira, še meni se odpira področje. No, jaz sem največ prepoznal iz te literature in pa tudi malo se kaj videl, mislim, prepoznal, kakšna je lahko moja pot za naprej, na koga se lahko se obrnem, na koga lahko računam. Malo si katero osebnost, s katero bom danes stik, sem odkril takole v branju, potem z njo vzpostavil kontakt in je veliko upora. Je to, kar